Lepo pozdravljeni danes sem skupaj danes, tukaj, ki ste prišli. Namen te novinarske konference je predvsem to, da upozorimo na težave, s katerimi se soočamo tako civilna inicijativa Bela krajina, kot na moji levi civilna inicijativa Ilirska Bistrica in na moji desni strani civilna inicijativa Škofije. Tukaj pred nami imamo slike, to so slike, s katerimi se krajani dnevno srečujemo, vsaj v določenih predeljih in določenih vaseh, s katerimi se srečujemo na dnevni bazi. Ta dogodek, ki se je zgodil sedaj pred kratkim oziroma včeraj, je vsekakor izbil sod v dno in čas je, da nas vlada končno resno vzame in začne ukrepati. Kajti civilna inicijativa Bela krajina opozarja na težave, ki jih imamo predvsem Belokrajinci in tudi drugje, že vsaj dve leti, vendar ukrenilo se ni nič. Velikokrat nam rečejo, da moramo imeti dialog z ministrstvi, bodi si župani. Naj povem, da dialog iz strani civilne inicijative Bele krajine vedno potekal, vendar ukrepov, da bi nekaj se spremenilo, ukrenilo do sedaj ni bilo. Tako da sedaj je skrajni čas, da se nekaj ukrene, da se zavaruje naše meje, da se to težavo vzame resno in da dejansko se zavaruje tudi naše prebivalce. Naši prebivalci so vsekakor že precej prestrašeni. Ta dogodek je še nekako okrepil ta strah in vsekakor ne želimo več biti tiho in v ta namen smo napovedali tudi protest, ki bo potekal v soboto ob 5:00 popoldne tukaj v Črnomlju, katere se bojo udeležile vse tri civilne inicijative. Da pa vam mogoče nekoliko predstavimo tudi, s kakšnimi težavami se soočamo, predajam sedaj besedo gospodu Rojcu iz Ilirske Bistrice, ki bo malo predstavil, kakšne težave imajo tam. Hvala za besedo. Moja kolegica je že več ali manj vse povedala, jaz bi sam še dodal, da v Ilirski Bistrici imamo z ilegalnimi migracijami veliko težav. Ena od teh je, da se občina spreminja v smetišče, ta ilegalna smetišča so praktično povsod. Druga težava, ki jo imamo, je, da se punce v Bistrici ne upajo več ven. Danes oziroma včeraj ste tudi videli enega od razlogov, zakaj, ker nikoli ne veš, kdaj te dajo v avto pa odpeljajo. Bi pa jaz še na tem mestu nekaj dodal. Ta težava, ki jo imamo, se lahko reši samo tako, da se skliče svet za nacionalno varnost, da ta svet podpre našo zahtevo, da se na mejo postavi vojska. Ta vojska mora imeti policijska pooblastila in te ljudi zavračati ta meji. V nasprotnem primeru se nam bo dogajalo to, kar se je zgodilo v Beli krajini, da bodo ugrabljali ljudi in jih vozili po Sloveniji, pa dokler se te zgodbe srečno končajo. Pa tu ni bil jih srečen konec, če so človeka odpeljali, ampak na srečo se mu ni nič hujšega zgodilo, je to še v redu. Ko se bo zgodilo enkrat, da bo kakšen drugi primer, smrten primer, boh ne daj še kaj drugega, potem bo pa res počelo. Tako da mi pozivamo predsednika vlade, da skliče svet za nacionalno varnost, pozivamo vse stranke, ki so v tem svetu, da podprejo našo zahtevo, da se na vojsko pošlje meja, da se na mejo pošlje vojska, da ima ta vojska policijska pooblastila. Hvala. Ja, vsekakor so te težave, ki jih se soočajo z Ilirski Bistrici, je prav tako, čist popolnoma enakimi težavami se srečujemo v Beli krajini, prav pa tako pa tudi v Škofijah, ki jih prav tako srečujejo na ulicah. Njihove težave bo pa predstavilo in svoje stališče Sabina Homjak iz civilne inicijative Škofije. Ja, lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav sem skupaj. Hvala za povabilo, Maja. Res je. Pač nezakonite migracije se stopnjujejo na naših koncih. Tokrat bom tudi v imenu italijanskih civilnih na mejnem območju govorila, kateri so najbolj še zaskrbljeni, ker vsi ilegalni migranti, ki pridejo skozi Slovenijo v Italijo, pridejo v njihove domove. Ženih par je bilo vlomov, nazadnje zdaj v Miljah. Včeraj so dobesedno povedali tudi Italijani, da se je število ilegalnih prihodov iz Slovenije v Italijo pač stopnjevalo toliko, da imajo trikrat več tistih, kateri pač ujamejo, drugi pa koliko jih je, ki grejo po svoje, pa noben ne ve. Imamo težavo, mi smo že dve leti, skoraj tri, prosili, da se ustavijo migracije,
da naj vlada prisluhne in dejansko smo prišli do zaključka, da mi tudi na naši obali nočemo nobenega, nočemo noben azilni center, mi tega ne potrebujemo. Naši otroci, naši državljani potrebujejo varnost. Hvala. Ja, in če kar nadaljujem z varnostjo, predvsem namen te tiskovne je, da se naši krajani vseh teh treh civilnih iniciativ in tudi ostalih krajev, da se občani počutijo varno. In kajti dejansko ljudje se več ne počutijo varno, tudi sama živim v neposredni bližini migrantske poti in vem, da je v gozdovih 100 metrov stran, da smo že naleteli na kupe smeti in ne moreš iti normalno za svojimi otroci v gozdove in se normalno sproščeno sprehajati, tako kot smo se nekoč. Nekoč smo spali v našem naselju pri odprtih vratih in tudi zaključi v avti in tako naprej, tudi še dan danes ponekod v vaseh, da zdaj zadnji dve leti se moramo zaklepati in tudi ko noč pade, vedno potrebujemo nekoga, da nas spremlja, da se ne sami sprehajamo. To govorim za svoje naselje, vem pa, da tudi v kar nekaj naselji v naši občini je, ker imajo popolnoma enake težave. Naš namen je, da sporočimo vladi Republike Slovenije, da nam je dovolj, da ne bomo pustili postavitve spremno-registracijskih centrov, bodi si azilnih centrov, kajti mi tega ne bi potrebovali, če bi vlada opravljala svoje delo, se pravi, če bi vlada zaščitila meje, kajti do zdaj se na tem področju ni res storilo nič. Če v eni smeni varuje celotno mejo naše občine, 5 ljudi, 5 policajev, to zagotovo je vsem jasno, da je to nemogoče, da je to misija nemogoče. In dokler se vlada ne bo nekako organizirala, to varovanje ne bo mogoče. In mi zahtevamo, da končno naredijo oziroma zavzamejo neke ukrepe in stališča, da je meja zaprta in da se te prehodi končajo. Kajti naše občine ne premorejo ne finančno, bodi si je, da morajo smeti za sabo občine pospravljati, bodi si krajani, ali pa tudi s strani drugih kapacitet, to enostavno občine ne zmorejo. Tako da naša zahteva je, da se začne dosledno varovanje meje, tako kot to določa zakon. In v ta namen bomo se zbrali tudi v soboto tukaj na protestu, kjer bomo še podrobneje razčlenili naše zahteve in takrat dali jasno in glasno glas, da dejansko morajo nekaj ukreniti in da nam je dovolj. Jaz imam samo še eno stvar. Enkrat me je en novinar vprašal, če je tu posnet v Bosni. To je posneto v Ilirski Bistrici, tako hodijo čez mejo v Ilirski Bistrici, ilegalni migranti. Tako da ne bi slučajno, mislim, da ne bi kdo mislil, da smo te slike dobili ne vem s kje, prinesli sem samo zato, da bi naredili neko čudno propagando. Tako hodijo čez mejo v Ilirski Bistrici in verjetno tudi povsod druge na naši južini. Hvala. Ja. Še kakšno vprašanje mogoče? Ja, danes je policija imela novinarsko konferenco, dejali so, da z domačini redno komunicirajo, da jim tudi svetujejo, kako naj se obnašajo ob stiku z neznanci. Vi ste na tem območju, se pogovarjate s policisti, imate prave nasvete? Pred enim letom, dobrim letom, je sicer bilo res s strani občine poslano obvestilo občanom, samo tistih vasi, ki se s tem soočajo, kako naj ravnajo, da se naj izogibajo, da naj zaklepajo vrata, da po noči naj ne hodijo ven. Zdaj, v tem trenutku nismo mi tudi kot civilna inicijativa ali pa kot občanka, lahko zatrdim, da nismo prejeli nobenega upozorila, kako naj v takšnih primerih ravnamo. A imate kakšne podatke o ljudeh, ki tihotapijo te prebežnike? Ja, vsekakor je veliko govora med ljudmi, tudi med samimi policisti, da je porast kriminala v zvezi z tihotapljenjem kar močno poraslo. Tudi ljudje jih srečujejo kombije v vaseh, kjer se predaja en kombi ljudi v drugi kombi. O tem je sicer veliko govora, vendar uradnih podatkov pa moram priznati, da se strani policije mi nismo prejeli, da se to dogaja. Tako kot tudi nismo prejeli podatkov, da je veliko kraja avtomobilov, med ljudmi se to veliko smo pogovarjali med seboj in vedeli smo, da se to dogaja. Med tem, ko policija uradnih podatkov ni dala, razen če smo jih
povprašali, če to drži, so potrdili, da drži. Tako da vlomi in kraje avtomobilov so vse pogostejši in naš skoraj že vsakdanjik. Kako morda komentirate, zdaj lahko rečemo na socialnih omrežjih, smo priča v zadnjih dneh pozivom domačinom, tako iz Črnomlja, Metlike pa drugih obmejnih krajev, da bi se ustanovile neke vrste baške straže, ker policija ne ukrepa, ali se morda kdo kontaktiral? Ja, nekaj skupin takšnih že je, posamezniki so se organizirali in že hodijo ob kopi, ob samih ograjah in tudi redno poročajo o tem na socialnih omrežjih. Da bi pa to zaenkrat preraslo še v neko večjo organizacijo, zaenkrat tega še ni razvidno, vsekakor pa takšen incident bi lahko to zagotovo spremenil in bi bilo to tudi mogoče v prihodnosti. Morda še eno vprašanje. V zadnjih tednih, to smo tudi mi veliko krat poročali, smo bili priča o lovom predvsem v vikende. Tja se ljudje ne želijo vrniti, dokler se zadeve ne uredijo. Zdaj pa prihajajo novice iz sosednje Hrvaške, predvsem iz področja Gorskega Kotarja, da dejansko zdaj migranti ulamljajo v hiše, kjer živijo ljudje. Se zdaj še do tega bolj bojite? Ste se znali s to informacijo? Ja, sicer se je že zgodilo že v lanskem letu in to smo tudi močno opozarjali, da so prišli domačinom kar noter, brez da bi pozvonili, da so kar prišli v hišo med zajtrkom in tam dejansko prosili sicer za pomoč. Da bi pa neki blize po noči vlomi, tega ne moram potrditi, je pa dejansko vlomu v te predvsem nebivajoče vikende oziroma zidence, tega je pa vse več, oziroma lahko celo rečem, da bili so tudi pred kratkim v neposredni bližini, natančneje v Dobličke gori so šli v zidanco, kjer so ljudje gor spali, v kletih so pa bili čez noč migranti in takrat zjutraj so jih našli v samih kletnih prostorih in so poklicali policiste. Tega sicer je nekaj prisotnega, vendar ljudje ne dajajo tega toliko na velik zvon, kajti še vedno je to nekako, jih je strah o tem govoriti, več bo takšnih incidentov, več bojo pa tudi ljudje pripravljeni povedati. Ja, morda samo še tole vprašanje, morda za vas Škofi. Zdaj informacija je, da nameravajo Italijani počasi zapreti svojo mejo, tja postaviti karabinjere, se tega še bolj bojite? Ja, to za nas pomeni pač veliko težavo. Marsikdo hodi v Italijo delat, tako da bomo postali izolirani. Zdaj lahko povem, bom nadaljevala samo njeno. Jaz sem živela v Italiji. Doživela sem, so mi parkrat probali ulomiti v hišo, ker sem bila zraven azilnega centra. Občutki niso prijetni, te zaznamujejo skozi celo življenje in sedaj se v Italiji spremenila vlada. Imajo drugačen pristop do migracij, se zavedajo, da ne gre za legalne ekonomske migrante, gre za nezakonite in prav je, da vsaka vlada zaščiti svoje državljane. Ja, tukaj kaj je potrebno povedati, da mi smo predvsem proti ilegalnim migrantom, mi nismo proti beguncom, kakor se ponekod navaja, mi smo beguncom vsi, tudi sama vem, da sem pomagala, takrat, čeprav sem bila stara 15 let, smo tudi pomagali beguncom, vendar to so ilegalni migranti, ki ne spoštujejo naše kulturo, tudi primeri so, kjer pridejo v zidanico in tam razdejanje pustijo za seboj, pa recimo tudi križ polomijo, ki je na steni visel. To pomeni neko tudi kaže na neko nespoštovanje naše kulture. Če smo mi gostoljubni, kar Belokranjci zagotovo smo, pa verjamem, da tudi v Ilirski Bistrici in tudi v Škofijah, vsi Slovenci veljamo za gostoljubni narod, da se potem tudi, da nekako spoštujemo tuje kulture, tako bi tudi lahko oni našo kulturo spoštovali in dejansko se prilagodili našim razmeram, ne pa da dejansko delajo ravno obratno, kot bi morali, da bi bili hvaležni za našo pomoč. Morda še vprašanje za vas, gospod Rojc, kako komentirate pritiske strani večera na vašega očeta, da bi ga morali izključiti iz RDA? Ma, veste, to je, če se bo to zgodilo, se bo zgodilo, ampak to je interna zadeva stranke, tako da tega ne bi komentiral. Še eno vprašanje, vrnil bi se na tisto okoli vaških straž, potrdili ste, ampak ko neka vaška straža v narekovajih sreča skupino migrantov, kako reagira? Kaj, obvesti policijo ali...
Ja, obveščajo policijo, predvsem obveščajo, zdaj, danes me ravno ena izmed teh skupin so me prvič kontaktirali in so rekli, da so ograje dejansko polomljene in da nobene skrbi za te ograje, da so preščipane, odprta vrata, da so redno, sploh niso zaklenjene, kajti ob meji imamo ograjo, ki dejansko res ne služi svojemu namenu, če so vrata odprta ali pa če 100 metrov ograja je, pa 100 metrov je ni, ta ograja je brezpredmetna. Sicer moramo povedati, da v Beli krajini ta ograja tudi predstavlja težavo predvsem zaradi turizma. Čeprav so se tudi zaradi teh vrat nekako tudi domačini tudi navadili, ampak če bojo dejansko te migranti v takšnem številu prihajali oziroma in še v večjem, kot je napovedano, turizma tako ali tako v Beli krajini več ne bo. Kar pa upajmo, da se ne bo zgodilo. Ma še kdo? Najlepša hvala za vašo udeležbo. Prosim vas, da se udeležite tudi sobotnega protesta ob 5. popoldne, kjer bomo upam v čim večjem številu dejansko res, da nas bo vlada končno slišala, da nam je dovolj in da naj nekaj ukrenejo v zvezi s tem, da ne bomo več samo čakali, pisali in imeli novinarske konference, ampak da gremo tokrat dejansko res na ulice. Zopet. Po Ilirski Bistrici, če bo potrebno, pa tudi v Škofijah in še kje drugje. Hvala. Hvala.